Med nami še posebej pozdravljam tri eminentne pravnike, in sicer profesor dr. Lovra Šturma, dr. Mateja Avla in dr. Jerneja Letnar Černiča. Verjamem, da vse tri poznate dobro, saj so zelo prisotni ne samo v slovenskem, ampak tudi v evropskem in pa svetovnem prostoru. Ampak vendarle, dovolite mi samo nekaj besed. Profesor dr. Lovro Šturm, profesor na pravni fakulteti, sodeloval pri številnih mednarodnih raziskovalnih projektih, nekdani minister za pravosodje, nekdani predsednik ustavnega sodišča in predsednik Evropskega sveta v času slovenskega predsedovanja Evropski uniji. Avtor 12 knjig, več kot 200 razprav in člankov in nastopil na več kot 30 mednarodnih znanstvenih srečanjih. Njegovi najpomembnejši znanstveni prispevki so na področju zakonitosti delovanja uprave, ustavnosodnega varstva človekovih pravic, pravnega varstva osebnih podatkov in pravnega varstva okolja. Dr. Matej Augen, dekan fakultete za državne in evropske študije, ki je doktoriral na Evropskem univerzitetnem inštitutu v Firencah in služboval v Ljubljani, v Evropskem parlamentu. Njegovo raziskovanje in akademsko delo je osredotočeno na pravo Evropske unije, ustavno pravo in teorijo prava. Aktiven pa je tudi v stanovskih in civilno-družbenih iniciativah doma in po svetu. In še dr. Jernej Letnar Černič, asistent za pravo človekovih pravic na Fakulteti za državne in evropske študije in Evropski pravni fakulteti. Študiral na tujem, tako na Švedskem, potem na Škotskem, pa v Firencah, skratka, precej je hodil po svetu in si nabral veliko mednarodnih izkušenj. No in njegova področja dela so pravo človekovih pravic, mednarodno pravo, gospodarsko in kazensko pravo. V povabilu na današnjo okroglo mizo smo zapisali nekaj misli iz pravne filozofije Gustava Radbrucha, ki pravi, da formalno pravilno sprejeto pravno pravilo še ni vselej vsebinsko pravilno. Pravno pravilo, ki zanika pravičnost, enako obravnavanje in temeljne človekove pravice, ni pravo, temveč je nepravo, unreh. In v tretji minuti njegovih 5 minut filozofije prava iz leta 45 je zapisal, citiram, pravo je volja k pravičnosti, pravičnost pa pomeni soditi ne glede na osebo, vse meriti z istim merilom. Ko se časti ubijanje političnih nasprotnikov in se zapoveduje ubijanje ljudi druge rase, vendar se enako dejanje proti lastnim somišljenikom kaznuje z najbolj grozovitimi in ponižujočimi kaznimi, tedaj to ni niti pravičnost, niti pravo. Kadar zakoni zavestno zanikajo voljo k pravičnosti, ko na primer ljudem samovoljno zagotavljajo ali odrekajo človekove pravice, tedaj ti zakoni nimajo veljave in se jim ljudstvo ni dolžno pokoravati. Vendar morajo tedaj tudi pravniki zbrati pogum, da jim odrečejo naravo prava. Konec citata. In o pravu in prav, z ozirom na slovensko stvarnost, hudo zaznamovano, naj bo dovoljeno uporabiti besede dr. Pučnika s poškodovanimi mentalitetami in dejstvom, da pravne presoje celovite medvojne in povojne problematike do sedaj v Sloveniji sploh še nimamo, bo torej danes tekla beseda. Sedaj pa predajam govorniški oder dr. Jerneju Letnar Černiču. Jernej, izvoli. Lep pozdrav vsem skupaj. Jaz bi se najprej zahvalil gospe Valič za organizacijo tega posveta. Nadaljno obravnavo pa sleda takole. Jaz bom najprej povedal nekaj uvodnih misli o pravu in pravu, oziroma pravičnosti in pravu. Potem bom predal besedo profesor dr. Šturmu in kasneje še profesor Ablov. Nazadnje bom pa zaključil jaz sam s predstavitvijo zadeve Kononov proti Latvije, Latviji pred Evropskim sodiščem za človekove pravice. Dobro, če mi dovolite, da nekaj povem nekaj osnovnih misli o
pravo in prav, oziroma pravo in pravičnosti. Lahko rečemo, da pravo vsebuje temeljne družbene vrednote in etnične načela. Pravičnost pa je mogoče najti v vseh družbenih plasteh. Je vrednota, ki naj bi urejala prav vsa družbena razmerja, tako zasebne, kot tudi javne narave. Pravičnost tako pogojuje legitimnost preostalih družbenih pravil in utemeljuje nastanek, obstoj in prenehanje vsakokratnih pravnih pravil. Pravičnost je torej nad pravo. Vse pravne norme naj bi smiselno zasledovale pravičnost in naj jo ne bi omejevale. Pravna pravila so torej notranje povezane z pravičnostjo. Kljub temu pa se postavlja tehno vprašanje oziroma dilema, kako postopati, ko zakon ali zakonska pravna norma oziroma ravnanje državnih organov ne sledi pravičnosti oziroma ko ji neposredno nasprotuje oziroma jo zanika. Rad bo to dilemo rešiti tako, kot je povedala gospa Valič, da moramo pravniki zbrati pogum in odreči takim pravnim pravilom njihov pravni značaj. Ne? Torej, zakoni, ki ne sledijo pravičnosti, izgubijo naravo prava. Sebinsko nepravičen zakon torej ni pravo, temveč zgolj sebinska nepravičnost v formalno-pravni prebleki. Vedno na vse zadnje se moramo vsi skupaj vprašati, ali ta Radbruhova rešitev reši končno vprašanje. Ne? Po mojem mnenju, Radbruhova forma ne reši dileme, kako postopati, ko zakonu ali zakonski normi ni dorečen njegov pravni značaj. Ali se moramo pravni naslovniki še vedno spoštovati, oziroma ravnati po takvim zakonom, ali je mogoče naravo prava odreči zakonu samo na pravno-filozofski ravni. Kako pojasniti oziroma preseči razmere, ko pravni red na sistematični ravni zanika najosnovnejša pravila pravičnosti, oziroma ko pravni red temelji na vsebinsko nepravičnih pravnih vidih. No, to so nekatera vprašanja, ki bomo poskušali odgovoriti danes, tako da zdaj predajem besedo profesor dr. Lovru Šturmu, ki bo načel ta vprašanja. Ja, hvala lepa. Tudi sam vas lepo pozdravljam. Vidim, da je dvorana res polna, kar pomeni, da smo izbrali temo, ki je zanimiva. Sam bom pa začel z nekaj citati nekega že morda pozabljenega ali pa še neodkritega avtorja. Ime mu je Frederic Bastiat. Jaz vam bom prebral nekaj, kar je napisal daljnega leta 1850. Tako je prva njegova misel. Gospodje, industrijo in gospodarstvo organizirate, kakor vas je volja. Mi pa bomo skrbno pazili, da ne boste organizirali ropanja. Potem, naslednja misel. Gorje deželi, kjer so svete sile namenjene podpori pravic vsakega človeka, sprevržene tako, da te pravice same kršijo. In končno še tole. Ko vlada časti, kar je vredno prezira, in prezira, kar je častno, kaznuje vrlino in nagrajuje pregreho, spodbuja, kar je škodljivo in odvrača od koristnega, ploska zlaganosti, resnico pa duši z brezbrižnostjo ali žalitvijo. Pokaže s tem hrbet napredku in prenovijo ga lahko samo strahoviti nauki, ki jih prinese takšna katastrofa. Kot da bi bile besede napisane v današnjih dneh, kljub nekoliko, bom rekel, zastarelemu načinu izražanja, vendar so te misli tiste, ki odpira vprašanja, ki so pereča tudi dan danes. Gre seveda za to vprašanje, o katerem je govoril že kolega, za vprašanje med zakonitostjo ali med uzakonjenim pravom in med legitimnostjo ali med tem, kar je stvarno upravičeno in v bistvu tudi pravično. Torej, večna dilema, ki je vse skozi prisotna in ki pač v nekaterih obdobjih
zlasti v kriznih obdobjih, pride z vso silo do izraza, tako da se za ta vprašanja, ki so sicer bolj predmet akademskih razprav, nenadoma začnejo zanimati vsi ljudje, zato ker jih vsak dan vedno bolj občutijo tudi na svoji lastni koži. Kako preseči ta razkorak med uzakonjenim in med pravičnim? Naravno pravo je tisto, ki izhaja iz načela pravičnosti. O tem je govoril že Aristotel, ko je izpostavil nekatere osnovne elemente pravičnosti, med drugim tudi enako obravnavanje vseh ljudi. Gotovo je to en zelo pomemben segment legitimnosti in s tem tudi pravičnosti. In seveda tudi, da se zakon, kot rečeno, uporablja za vse enako. No, v modernem času so se s tem ukvarjali tudi številni drugi pisci. Zadeve pa, bom rekel prav, zdaj tudi pri poskusih, nekaterih zakonodajnih poskusih, ki smo jim priča v zadnjem času, vedno bolj prihajajo v ospredje. Zaenkrat v uvodu samo toliko, pa potem lahko kaj več povemo o posameznih bolj konkretnih zadevah. Hvala lepa, gremo tem mogoče še. Hvala lepa za besedo, lepo zdrav sem skupaj tudi v mojem imenu. Najprej hvala za vabilo, res sem počaščen, z veseljem sem tu in navdušen sem, ko vidim tolikšno množico ljudi. To se zgodi na ponavadi le na tistih predavanjih, ki so obvezna, to predavanje pa danes ni obvezno, tako da res lepo, da ste prišli. Jaz bom, oprostite mi, nekoliko daljši kot profesor Šturm, bom že bolj konkreten v sami svoji uvodni predstavitvi, tako rekoč. Sem pa pripričan, da bodo ostala kakšna odprta vprašanja tudi za kasnejšo razpravo. Jaz sem pripričan, da se me sliši še preveč. Pravzaprav, o čem bom pa jaz pravzaprav govoril? Takole bomo rekli, v duhu te okrogle mize, znotraj naslova Pravo in prav, se bom dotaknil tistega, kar je bilo v istočnici okrogle mize. To je vprašanje povojnih pobojov in potem slovenske reakcije ali ne reakcije na nje. Na to vprašanje bom pogledal iz treh, na tri načine ali pa čez tri platforme, če želite, sprehodili se bomo skozi dejstva, posledice, ki izhajajo iz teh dejstev, potem pa se bomo malce dlje časa zadržali še pri normativnem delu, namreč pri vprašanju, kaj storiti, kako naj bi bilo v prihodnje. In če mi bo čas dopuščal, ne bom govoril samo o naši zgodovini, iz razlogov, ki bodo postali jasni tekom moje razprave, ampak se bom dotaknil tudi vprašanja pravne države danes. Vprašanje pravne države danes pa prav gotovo bazira tudi na tistem, kar se je zgodilo v zgodovini. Če začnem najprej o dejstvih, ki bremenijo nas leta 2011, nanašajoč se na povojne poboje in kot zadeve vidim sam. Torej, dejstva so naslednja. Civilisti so bili pobiti med, ob in po zaključku druge svetovne vojne. To je prvo dejstvo. Drugo dejstvo je, da po tedanjih vojaških, nacionalnih, kazenskih in mednarodnih pravnih predpisih so bila vsa ta dejanja protipravna. Šlo je torej za kazniva dejanja, ki so pregonljiva po uradni dolžnosti in ne zastarajo. Zakaj je to dejstvo? To ni dejstvo zato, ker to trdim sam, ampak ker je to potrdilo Slovensko ustavno sodišče, o tem bo kaj več lahko povedal tudi profesor Šturm, to je potrdilo tožilstvo, ki je vlagalo ovadbe, in ne nazadnje je to potrdilo tudi slovensko sodstvo, ki je ovadbe sprejelo, začelo postopke, vendar jih je končalo, ker ni bilo dokazov. Ampak po vsebini so bile pa zadeve spoznane za pregonljive. In če se pojavijo dokaze, se lahko še vedno predane. Torej, to je drugo dejstvo. Ne? Civilisti so bili pobiti med vojno, po ob in po zaključku vojne, vsa ta dejanja so bila protipravna, so torej zločin po kazenskem pravu in so pregonljiva še vedno danes.
Tretje dejstvo, tudi ne je spodbitno, razen če se motim, torej, trupla so, za zločine smo videli, da gre, za njih pa ni nihče odgovarjal. To je torej tretje dejstvo. Zdaj počasi prihajamo na posledice. Ampak še prej se moramo vprašati, zakaj za te zločine ni nihče odgovarjal. In vidite, tukaj pa odgovor ni več pravni. Zakaj ni več odgovor pravni? Ker smo korak pred tem ravno povedali, da pravna podlaga za vse te zločine in za njihov pregon obstaja. Do pregona pa ni prišlo. Torej, ni prišlo vendar ni prišlo do pregona zaradi tega, ker pravo tega ne bi omogočalo. Pravo seveda to omogoča. Do pregona ni prišlo, ker pravo ni bilo uporabljeno. In v tem kontekstu, če to drži, je naslov današnje okrogle mize rahlo zavajajoč. Ne gre za to torej, da bi bilo pravo tisto, ki bi bilo tu nepravo in ne bi omogočalo pregona teh stvari. In ne gre za to, da bi pravo legitimiralo tiste dogodke. Pravo to prepoveduje in pravo nalaga pregon. Ampak prava mi nismo izvrševali. In kdo, in zdaj ključno vprašanje, ki se pojavlja, je seveda, kdo ga ni izvrševal. To pa so tisti, ki so k temu poklicani. Torej, ključni faktor tu je človeški faktor. Tisti, ki bi morali pravo izvrševati, tisti, ki bi morali te pregone izvajati, tega niso storili. To so policija, tožilstvo, sodišča in celokupni pravosodni aparat. Posledica tega je, ker ni bilo torej pregona, čeprav ga je pravo nalagalo, je prišlo do diskrepance, do prepada med tistim, kar pravna država terja in tistim, kar se je res zgodilo. In to je kriza pravne države. Torej, problem, ponavljam, ni v tem, da naš pravni sistem, da je bil naš pravni sistem takšen, da je bil nepravni. Mi imamo v redu normativni okvir, samo izvajamo ga ne. Torej, rekel sem, posledica je kriza pravne države, ampak glede na obseg zločina, ki se je zgodil, ne gre le za krizo pravne države, gre za nekaj več. Gre tudi neizbežno za moralno krizo. Kaj ti? Zakaj gre za moralno krizo? Če tako velikih zločinov ne preganjamo, po logiki stvari velja, pravniki naj bi bili logiki, ne, tudi v neki meri, da smo manjše zločine dolžni oziroma upravičeni preganjati še manj. Torej, če ne preganjamo tisti, ki so storili največje zločine, zakaj smo upravičeni, zakaj je politična skupnost dolžna zahtevati, da preganjamo nekoga, ki kaj povem, stori neke banalne, banalne kazniva dejanja. In ravno to sporočilo nepregona takšnih zločinov pošilja v družbo distorti, bi se rekel, potvorjeno moralno načelo. Namreč, da vse gre, da je vse dopuščeno. In to torej poraja stanje, kot ga je nekdo imenoval, stanje družbene korozije. To so torej posledice dejstev, ki sem jih prej opisal. Kaj zdaj torej storiti in kaj je morda vloga pravnikov? V tem delu, kaj storiti, bom govoril v svojem imenu. Ne institucionalnem, torej ne institucije, odkoder prihajam, ampak v svojem imenu, kot v svojstvu pripadnika mlade generacije slovenskih državljanov, ki ni vseeno, kako bomo živeli mi in kako bodo živeli naši otroci v prihodnje. Kaj je torej zdaj treba storiti s to slovensko zgodbo, s temi našimi nepregonljivimi zločini? Pa v parih točkah bom strnil svojo razmišljanje. Prvič, jasno je treba povedati, da so bili poboji zločini v pravnem smislu. To je dejstvo. Drugič, jasno je treba povedati, da je njihov nepregon napačna odločitev. Ne samo napačna, ampak da je to odločitev, ki je v nasprotju s pravom. Tretjič, da je takšno ravnanje, torej nepregon teh dejanj,
da je takšno ravnanje tedanjih in sedanjih odgovornih oseb nesprejemljivo, zavržno in da ne more postati standard našega postopanja v prihodnje. Četrtič. Ko to povemo, je treba, in to je v interesu vse mlade generacije, kot Slovenija v celoti, po mojem mnenju, zadevo zaključiti enkrat za vselej. Ampak ko rečem zaključiti enkrat za vselej, ne v tistem stilu, rekoč, da ne bomo več premetavali kosti, ampak na način, da se razkrije vsa prikrita grobišča, da se te ljudi, kaj ti za ljudi gre, pokoplje v znak njihovega človekovega dostojanstva in da se na državni ravni vsem prizadetim podeli ustrezno zadoščenje. Torej, da se jih razglasi za naše mrtve in pusti počivati v miru. In ko bomo to storili, ko bomo torej to bolečo rano in pravno nevzdržno rano slovenske države zaprli, zacelili je verjetno nikoli ne bomo, bomo lahko začeli stopati tudi na poti izgradne pravne države. Pravna država pa terja ljudi z integriteto. Z integriteto, ki se bo izvrševala na treh ravni. Na osebni ravni, institucionalni ravni in družbe kot celote. Dokler tega ne bo, dokler pravo ne bo nastajalo v institucijah, ki bodo sestavljali posamezniki z osebno integriteto, zavestno in kritično sledeč poslanstvo svojih institucij v celokupnem družbenem kontekstu, ki bo prav tako zaznamovan z integriteto, ne bo mogoče govoriti o pravni državi. Lahko bomo imeli pravno državo na papirju, ne pa v praksi. In morda zdaj tu sklenem svojo razpravo, kasneje pa se lahko še dodam besedo ali dve na morebitna vprašanja, ali pa o tem, kako zdaj to osebno, institucionalno in družbeno integriteto generirati ali pa jo še bolj zavirati. Hvala toliko iz moje strani. Še hvala, Matej, za tvojo obravnavo. Zdaj pa na tem mestu prosil profesor Lovar Šurman, da mogoče pove besedo ali pa dve o delovanju slovenskega ustavnega sodišča pri prelomu z bivšim nedemokratičnim sistemom. Kakšno vlogo je imelo slovensko ustavno sodišče pri uveljavljanju te diskontinuitete s prejšnjim nedemokratičnim režimom, s prejšnjim nedemokratičnim pravnim sistemom? Hvala lepa. Ja, prvi sestav slovenskega ustavnega sodišča, ki je bilo izvoljeno po prvih demokratičnih volitvah spomladi leta 1990 in ki je kot ustavno sodišče samostojne države Slovenije seveda v polni meri zaživelo po 25. juniju 1991, je sprejel cele vrsto pomembnih odločitev, ki dan danes vedno bolj stopajo v ospredje. Kaj ti doslej še noben drug državni organ ni tako jasno izrazil o preteklem političnem sistemu, ki je bil v Sloveniji po letu 1945 in ki je trajal do prvih demokratičnih volitev oziroma do osamosvojitve Slovenije kot prav ustavno sodišče. Ustavno sodišče je izdalo tu kakih 12 odločb, s katerimi se je ukvarjalo s nekdanjim totalitarnim sistemom ali pa z nekaterimi njegovimi posebnimi značilnostmi. V teh odločbah je med drugim povedalo dokaj jasno naslednje. Najprej to, da obdobje po 9. maju 1945 ni bilo osvoboditev, ampak da je en totalitarni sistem zamenil drug totalitarni sistem. To je uradno stališče ustavnega sodišča. Drugič, povedalo je, da je obdobje sistematskega in permanentnega zatiranja, ne samo človekovih pravic, ampak zlasti tudi temeljnih svoboščin, trajalo ves čas
od 9. maja 1945 do prvih demokratičnih volitev, torej dejansko 45 let. Da ni mogoče trditi, da je do množičnih kršitev človekovih pravic prihajalo samo v obdobju po vojni ali recimo nekaj let po koncu druge svetovne vojne, temveč da se je to dejansko dogajalo do spomladi leta 1990 in to tudi nanizalo se konkretnimi primeri. Vse to je mogoče najti v obširnih obrazložitvah Ustavnega sodišča. Ne nazadnje je prejšnji politični sistem opredelilo tudi kot totalitarn in seveda marsikaj povedalo tudi o posameznih segmentih njegovega delovanja, zlasti tudi o tajni politični policiji, tako o civilni, ki je bila pod neposredno kontrolo vsakokratne vladajoče partijske elite, kot tudi o vojaški politični policiji, ki je bila pod kontrolo seveda vojaškega vrha, za njim pa seveda tudi političnega politbiroja. Vse te analize so narejene, so obširne, samo premalo znane in premalo upoštevane. Dejansko je bilo Ustavno sodišče tudi doslej prvo in edino, ki je leta 1997 v svojih prostorih odprlo tudi posebno spominsko obeležje žrtvam nekdanjega komunističnega režima. To moram razložiti. Ustavno sodišče se namreč nahaja v prostorih nekdanje trgovinske zbornice, zbornice za trgovino, obrt in industrijo, kot se je imenovala v predvojnem obdobju. In številni člani te zbornice so bili po drugi svetovni vojni ne samo ob premoženje in ob svoje pravice, mnogi so to plačali tudi s svojim življenjem. Torej, izgubili so premoženje, svobodo in življenje. In vsem tem članom in njihovim družinskim članom se je Ustavno sodišče odložilo se postavitvo posebnega spominskega znamenja, ki je še vedno vzidano v steno v Ustavnem sodišču in je bilo edino od državnih organov, ki to storilo. Na vrsti je zdaj državni zbor, da stori tako in na vrste seveda tudi Vrhovno sodišče, kjer se je pa veliko teh montiranih sodnih procesov tudi storilo. Tudi Vrhovno sodišče na vrste, da takšno znamenje postavi in s tem seveda bi bilo primerno, če bi to storili tudi še drugi državni organi. Na simbolni ravni bi bil to velik korak naprej. Toliko zaenkrat. Hvala lepa. Zdaj pa, če mi dovolite, v nas na kratko predstavil vidik prava človekovih pravic pri preganjanju bivših totalitarnih hudodelstv. Se pravi, ne glede, ali govorimo o totalitarnih hudodelstvih, ki so jih storili komunistični gospodari, fašistična oziroma nacistična oblast. Ne. Ker vemo, da med vojna in povojna hudodelstva zoper civilno prebivalstvo ostajajo nerazčiščeno področje v mnogih evropskih državah. Ne samo v bivših vzhodnoevropskih ali srednjeevropskih državah. Če pogledamo naprimer na Iberski polotok, lahko vidimo, da naprimer v španskem pravnem redu ni bil složen niti eden sodni postopek zoper domnevne storilce, ki so storili hudodelstva zoper človečnost v času Frankovega režima. Enako velja tudi za portugalsko in hudodelstva, ki so bila storjena v času Salazarjevega režima na Portugalsko. Zdaj, če mi dovolite, vezem na kratko predstavo odločitev Evropskega sodišča za človekove pravice v zadevi Konovnov proti Latviji, to je odločitev, ki je sodišče podalo prvič leta 2008 na prvi stopni, drugič pa lanskega maja, ki je v te zadevi odločalo veliki senat. Ne? In v tem odločitvi pač želim spregovoriti prav zato, ker je za pomembno odločitev, ki smiselno osvetljuje jedro uveljavljanja pravne odgovornosti
za barbarska hudodelstva nad civilnim prebivalstvom, ne glede na kateri strani so bila storjena. In če na kratko na začetku povem bistvo odločitve, bistvo odločitve je tem, da podarja, da ne more biti razlikovanja pri kazensko-pravni odgovornosti storilcev oziroma žrtev glede na stran, na kateri se je storilec bojeval. Ne? Ker to je pomembno, ker tudi ne samo v slovenskem kontekstu, tudi v kontekstu portugalske in Španije se pač poudarja, da nekateri storilci, ki so bili pač na določeni strani, se lahko preganjajo za hudodelstvo zoper človečnost, nekateri, ki so bili pa naprimer na drugi strani, pa naj ne bi preganjali. In na tem mestu za osvetlitev te odločitve je potrebno pač vedeti dejstva, kaj se je sploh zgodilo v te zadevi Latvija proti Konanu. In latvijska zgodba se začne 27. maja leta 1944, ko so sovjetski partizani oblečeni v uniforme Wehrmachta napadli vas z imenom Mazje Bati na latvijskem podeželju. Napad je bil del maščevanja zaradi poboja skupine sovjetskih partizanov pod vodstvom majorja Čugunova, ki so se skrivali v skednju neke hiše v Mazje Bati. Ker so partizani posumili, da so prav vaščani vasice izdali Čugunove može nacističnim nemškim ciljem, so se samovoljno odločili, da se bodo maščevali za smrt soborcev. In nedolžni vaščani so v pričakovanju in v strahu maščevanja partizanov poiskali pomoč nemške vojske, ki je vse moške prebivalce opremila s puškami in z dvema granatama. Pri tem pa je treba poudariti, da vaščani do takrat niso bili oboroženi, niti niso sodelovali v oboroženih spopadih, se pravi so bili civilisti. Ves čas so tudi zanikali, da bi karkoli imeli pri tem, da bi zanje izdali nemški vojske. Ne? V napadu, ki je sledil in ki ga je vodil gospod Kononov, so sovjetski partizani z Vrinsko pokončali 9 vaščanov, pri tem so jih 6 še žive zažgali, vključno s 3 ženskami, na katerem bila ena v pozni nosečnosti. Zažgali so tudi njihove domočije. Marsikdaj pa se v podobnih primerih zgodba konča brez ugotavljanja odgovornosti za poročena vojna hudodelstva. Vendar se je zgodba v pokolu v vasici Mazje Bati takrat šele prav začela. Pravzaprav se je začela šele konec prejšnjega tisočletja, ko je Latvijski arhivski center za preiskovanje posledic terorizma sprožil kazensko preiskavo po dogodkih 17. maja 1944. In po dolgotrajnih postopkih pred latvijskimi kazenskimi sodišči so najprej okrožno sodišče v Rigi spoznalo gospoda Kononova odgovornega vojnih hudodelstvom in hudodelstvom zoper človečnost. To sodbo pa je potrdilo tudi latvijsko vrhovno sodišče, ki je pač tudi ugotovilo, da je gospod Kononov kršil. Takrat veljavno mednarodne zakone o prepovedi vojnih hudodelstvom in hudodelstvom zoper človečnost. No, tukaj se pa zgodba odbrne, zato kot gospod Kononov je bil pa pripričan, da so mu kršene pravice po Evropski konvenciji za o človekovih pravicah. On je bil pa pač mnenja, da so latvijske oblasti, latvijske sodne oblasti, kršile 7. člen Evropske konvencije o človekovih pravicah, ki govori o prepovedi retroaktivnosti. On, gospod Kononov in njegovi odvetniki so utemeljevali, da hudodelstva zoper človečnost ter vojna hudodelstva niso bila še prepovedana v času, ko so bila storjena. Ne, da še niso bila prepovedana leta 1944, ko je gospod Kononov pač in njegovi sodelavci pobili, ko so pobili te nedolžne civiliste v latvijski vasi. Ne? No in potem je ta zadeva prišla pred Evropsko sodišče in na prvi stopnji je odločal 3. senat Evropskega sodišča, to je bilo 7 sodnikov Evropskega sodišča, tudi slovenski sodnik, gospod Zupančič je bil med njimi. In ta 3. senat Evropskega sodišča je presenetljivo sledil pritožnikovi argumentaciji in potrdil, da so res, da ne bi latvijske oblasti kršile prvi odstavek 7. člena Evropske konvencije, ker v tistem času mednarodno vojno pravo naj ne bi avtomatično podeljevalo statusa civilnih oseb vsem tistim, ki se niso vključili v oborožene sile na tej ali oni strani.
Ne? Zakaj je ta kakšna odločitev bila presenetljiva? Presenetljiva zato, predvsem zato, ker je Evropsko sodišče za človekove pravice v dosedanji sodni praksi utemeljevalo, da 7. člen Evropske konvencije ni ovira za preganjanje najhujših hudodelstv, se pravi vojne hudodelstva, hudodelstva zoper človečnost ter hudodelstva genocida. Ne? In tukaj je šlo za nek odstop od prejšnje sodne prakse. Ne? In odločitev bila pač sprejeta 4 glasovi za in 3 proti. 3 sodniki so napisali odklonilno, ločno mnenje. No, potem, ko je bila ta odločitev podana, se je pa latvijska stran, latvijska vlada pritožila zoper to odločitev na veliki senat Evropskega sodišča za človekove pravice in sodišče je pač odločilo v velikem senatu 15 sodnikov in ta veliki senat je na drugi stopni z veliko večino razveljavil prvostopensko odločitev in razsodil korist Latvijo, kar pomeni, da ni prišlo do kršitve 7. člena Evropske konvencije človekove pravice v zadevi primer gospoda Konoba. Ne? V končni odločitvi je sodišče odpravilo napake svoje pravne argumentacije, ki je posredno sporočila, da se kazenska odgovornost za vojna hudodelstva lahko presoja glede na stran, ki se je nekdo bojeval. Evropsko sodišče je tudi menilo, da so voščani sicer neposredno sodelovali v spopadih, kar je sicer govorilo o pritožnikovo korist, na to, kar je sodilo, da bi bila izven sodna usmrtitev voščanov, ki so bili v danem trenutku izven spopadov, ne, nedvomna kršitev mednarodnega vojnega prava, ki je veljalo v tistem času. Ne. Izven sodna usmrtitev civilistov je bila takrat in še dan danes zoper pravo človekovic, zoper mednarodno vojno pravo. Ne. In takšna odločitev je v bistvu potrdila sodbe latvijskih sodišč, ki so spoznale gospoda Konova individualno kazensko odgovornega, ne, za ta hudodelstvo. Potem pa treba podati, da če tudi bi lahko umorjene vaščane prištevali, ne, med civiliste, ki so sodelovali v oboroženih spopadih, so imela latvijska sodišča zadostno pravno podlago za obsodbo in kaznovanje gospoda Kononova za zverinski napad sovjetskih partizanov na latvijsko sodišče. Ne. In v svoji argumentaciji, tukaj je že predvsem Tabor poudaril, se je sodišče sklicevalo na odločitve mednarodnega sodišča v Nurembergu, ki je takoj po koncu druge svetovne vojne večkrat poudarilo, da so sodila pravila mednarodnega humanitarnega prava iz Haških konvencij iz leta 1907, že pred začetkom druge svetovne vojne v mednarodno običajno pravo, ki so jih priznavali vsi civilizirani narodi in so rešiti za splošno sprejeta pravila in običaje obojevanja. Se pravi, gospod Konovo v svojem vojaškem udeslovanju bi jih moral spoštovati, ne? In ker jih ni, je bil pač, obsojen. Ne? Bistvena poanta, bistveni srž, ne, te odločitve je pa, da se kazensko pravna odgovornost za hudodelstvo ne more presoditi glede na stran oziroma politično pripadnost, na kateri se je storilec vojnih hudodelstev bojeval oziroma deloval. Ne. Vzhodno evropske države so se pridružile Svetu Evrope in Evropske konvencije za človekove pravice prav zato, da bi se dokončno oddaljile primežev in čeri bivših totalitarnih režimov, ki so neenakost pred zakonom pozdignili v temelje njihovega delovanja in obstoja. Pri tem je jasno, da so bila vojna hudodelstva že v času druge svetovne vojne nasproti splošnimi pravnimi načeli, ki jih priznavajo civilizirani narodi. Ne. Na se zadnje je to podarilo že Slovensko ustavno sodišče leta 1994 v svoji odločitvi o uredbi o vojaških sodiščih. Ne. In glavna srž te zadeve je pa, čeprav je Evropsko sodišče ni označeno, ne, to skupino prebivalcev v tisti latvijski vasici za civiliste. Ne. In je celo v določen delu sobe jim pripisuje celo pronacistična, ne, stališča. Ne. Kljub temu pa jim Evropsko sodišče ni moglo odreči pravnega statusa civilistov oziroma pravnega varstva na podlagu mednarodnega humanitarnega prava. Ne. To je najpomembnejše. Ne. Ne glede, da so bili civilisti pač posredno udeleženi v vojnih spopadih, niso zgubili svojega pravnega varstva pod pravom človekovih pravic in pod vojnim pravom.
Zdaj pa ključno vprašanje, kaj sodba v zadevi Konumov proti Latviji pomeni za Slovenijo. Medtem ko so latvijska sodišča obsodila in kaznovala saj enega storilca vojnih hudodelstev med drugo svetovno vojno, tega v slovenskem pravnem redu, verjetno nikoli bomo dočakali. Kaj bi takšna odločitev pomenila za iskanje odgovornosti za povojne poboje, ne nazadnje za nekakšno notreno katarzo slovenske družbe, kot je že omenil Matej. Na ključnem obrazcu te odločitve se pravna argumentacija, etnična in moralna argumentacija odločitve izhaja prav iz slovenskega konteksta. Kot takšnih ali podobnih primerov je bilo kar nekaj med drugo svetovno vojno na slovenskem ozemlju. Slovenskega kontesta, kjer je mol, ki je nekaznovana za barbarske pokoje civilnega prebivalstva na slovenskem ozemlju, strani totalitarnega režima ostaje prebivalstvo. Več kot 600 do sedaj najdenih množičnih grobišč priča, da je bivši totalitarni režim že arbitrarno presodil, da mu ni šlo za enako obravnavanje posameznikov pred zakonom. Če bi mu šlo, bi pač sprožil ustrezne sodne postopke zoper te posameznike. Če mi dovolite, da zaključim, zadeva Konumov proti Latvija pojasnjuje, da se individualna kazenska odgovornost ne razlikuje glede na stran, kjer se je nekdo ubival. Izven sodni poboji civilistov sodijo med vojna hudodelstva in hudodelstva zoper človečnost, ki nekdar ne zastarijo. To si moramo zapomniti. Prav tako nekdar ne more zastariti kazenski pregon za hudodelstva zoper človečnost. Danes skoraj 20 let po padcu totalitarnega režima še vedno ni natančno ali z gotovostjo pojasnjeno, kdo je odredil množične vojne poboje na slovenskem ozemlju in kdo jih je izvrševal. Zato tudi ne moramo govoriti o kakršnikoli individualni kazenski odgovornosti kateregakoli posameznika, kot jih shaja iz latvijskega konteksta. Zakaj storilci dan danes niso znani in ni čisto znano? Dr. Pučnik je v enem svojih intervjujev za revijo Tretji dan podaril, da gre pri tem za prizadevanje čisto jasnih, določenih političnih skupin, predvsem tistih, ki so neposrednem ali posrednem nasledstvu s prejšnjo komunistično partijo, ki so stvari, kolikor je mogoče načrtno, zavirajo. Podobno niso pojasnjeni razlogi za povojne poboje. Zakaj je sploh do tega prišlo? Zakaj je moralo do tega sploh priti? Pučnik enako v nekem drugem intervju za Mladino pojasnjuje, da tisti, ki bi na to vprašanje lahko odgovorili, ne želijo odgovoriti. Še najbolj jasna je izjava Mitje Ribičiča, ki je dejal, da je bila takratna država v težavah, zakaj je prišlo do sklepa, da je potrebno potencijalne sovražnike odstraniti. Se pravi, zaradi nekih notnih držav je potrebno eliminirati neke politične sovražnike. Glavna država pri tem pa je, kot vsi verjetno veste, je v tem, da so dokumenti večinoma uničeni, ter da so tudi glavni storilci, pa tudi žrtve teh hudodelstv, oziroma sorodniki žrtve hudodelstva, človečnost ne želijo izpovedati. Je pa neko upanje, da bo mogoče v prihodnosti prišlo do kakšne spremembe. Če zaključim pričujoče prispevek z besedami dr. Jožeta Pučnika v njegovem prispevku za knjigo Temno stran meseca in priločne mere tako vzema to bistveno poanto zadeve Konumov proti Latvije. On je zapisal, da med podedovane dožnosti slovenske pravne države in slovenske družbe nasploh seveda soli tudi strokovna preiskava zločinov prejšnjega totalitarnega režima in njihov kazensko-pravni zaključek. Zgodovine pač ni mogoče pobirati samo grozin. Pravi, Slovenija ima tudi v pravu človekovih pravic pozitivno obveznost, da razišče hudodelstva, ki so bila storjena na njenem ozemlju. Če tega pač ne želi storiti, posredno pač krši mednarodne dokumente o spoštovanju človekovih pravic, vključno z konvencijo o preprečevanju genocida, vključno z mednarodnim paktom o državljanskih in političnih pravicah, z Evropsko konvencijo in človekovih pravicah.
Ne, zato je to pomembno, ta ločitev Evropska sodišča pravice je tako pomembna, ker poudarja prav sledno dolžnost, obveznost držav, da hudodelstva zoper človečnost kazensko pravno preiskujejo in da poiščejo njihove storilce. Hvala lepa. Zdaj pa bi še gospod Šturm. Dodal bi še nekaj. Mi smo zdaj slišali nekaj o teh res najhujših zločinih zoper človečnost, ki so se zgodili na Slovenskem. Ne nazadne, ker so bila vsa ta dejanja zamolčevana, desetletja in desetletja, je tudi prišlo med razpadom Jugoslavije do njihovih ponovitev. Če ne bi imeli takratnih vzorcev pred očmi in če ne bi bila odtkana v zavesti, da zmagovalci, da na jugoslovanskem, na nekdanjem prostoru nekdanje Jugoslavije za zločine zoper človečnost niso odgovarjali, potem tudi ne bi prišlo do ponovitve teh dogodkov na območju nekdanje Jugoslavije, ki so se najbolj strahotno manifestirali recimo v Srebrenici. O Srebrenici velikokrat govorijo, da gre za največji morišče oziroma največji zločin zoper človeštvo na evropskih tleh po drugi svetovni vojni, ampak kdor pozna slovenske razmere, ve seveda, da je bila Srebrenica strašno prizorišče, na slovenskem je pa najti kar nekaj še bolj strašnejših primerov. Ampak, če se odmaknemo nekoliko v stran, glejte, v simboličnem pomenu bi bilo vendarle mogoče še nekaj drugega narediti, poleg tega, kar je povedal kolega Jernej Letnar Črnič, glede teh zločinov zoper človečnost, na nekem drugem področju, ki pa je na nek način s tem tesno povezan. In to je pa področje, ki je pravzaprav dalo zmagovalcem občutek tega, da lahko brezobzirno plenijo. Kaj ti? Po koncu druge svetovne vojne je mnogim tem ljudem in družinam, ki so na tak krvoločen način izgubile življenje, bilo zaplenjeno vse njihovo premoženje, med drugimi tudi 9000 umetniških predmetov, umetniških slik, kipov in drugih dragocenosti. Teh 9000 predmetov je bilo razdeljenih posameznikom, ki so o tem podpisali posebna potrdila o prejemu. Z nobeno rečjo ne morajo zatrditi, da so te predmete dobili zato, da bi gradili takratni družbeni sistem. Tega ni mogoče utrditi. To je šlo enostavno, šlo je za začetek nekega plenjena, ropanja. Tu so bili prvi zametki te kleptokrapske družbe. In ker je o tem obširna dokumentacija in ker so vsi te posamezniki prijeli vse te predmete samo v hrambo, bi bila njihova dolžnost in dolžnost njihovih dedičev, da to vrnejo. Tako kot to dosledno zahtevajo tudi vsi, ki si prizadevajo v tem pogledu za vrnitev dragocenosti, ki so bile oropane preganjenim judom, bi morali to storiti tudi v Sloveniji in to zadevo zelo resno obravnavati. Tu se tudi pokaže resnica ali zlaganost. Moralni obraz neke družbe ali to, da je ta družba dejansko samo neka fasada s popolnoma drugačnim vsebinom. Hvala lepa.